Moja Gorenjska. S Kitkom v svet pravljic. Tudi v današnjem torkovem popoldnevu se bomo s Kitkom potopili v svet pravljic. Danes nam bo Eva Šturm, knjižničarka iz knjižnice Ivana Tavčarja Škofja Loka, prebrala pravljico z naslovom Pobegla palačinka, norveška pripovedka, objavljena leta 2017 pri založbi Pivec v knjigi Pripojetke, pravljična kuharska knjiga za mlade bralce, jedce in kuhalce. Nekoč je na Norveškem živela gospodinja s 7 lačnimi otroki. Z Olejem, Rolejem, Halvorjem, Marijo, Kristino, Katko in malim Petrom Gintom. Nekega dne jim je pripravljala palačinke, a je uporabila sveže mleko, namesto tistega, ki je bilo staro en dan. Začela jih je peči in prva je že ležala v ponvi, debela in mamljiva. Otroci so jo gledali, njen dobri mož pa je sedel ob ognju, zatopljen v spomine. O, mama, tako sem lačen, je vzkliknil Ole. Daj mi kos palačinke iz ponve. Oh, prosim, mama, je rekel Role. Prosim, draga mama, je rekel Halvor. Prosim, draga, ljuba mama, je rekla Marija. Prosim, draga, ljuba, dobra mama, je rekla Kristina. Prosim, draga, ljuba, dobra in radodarna mama, je rekla Katka. Prosim, draga, ljuba, dobra, radodarna in mila mama, je rekel mali Peter Gint. Mama je zavzdihnila. Počakajte, da se obrne, je rekla, čeprav je s tem mislila, da jo obrne sama. A bila je utrujena in izčrpana in zato nezbrana. Palačinka pa je vse slišala. Prestrašila se je in razburila. Poskusila je splezati iz ponve, a uspelo ji je le, da se je v ponvi obrnila in se popekla še na drugi strani. Ojoj, so zakričali Ole, Role, Halvor, Marija, Kristina, Katka in mali Peter Gint. Glejte, kaj je naredila palačinka. Mama je pogledala, v tem pa je palačinka, ki je dobila več moči, skočila iz ponve na tla ter se kot kolo odkotalila skozi odprta vrata in navzdol po ulici. Mama je stekla za njo s ponvijo v eni roki in zajemalko v drugi. Za njo so tekli Ole, Role, Halvor, Marija, Kristina, Katka in mali Peter Gint in mahali s prtički. Za vsemi je tekel še dobri mož s palico v roki. Vsi so kričali za palačinko, naj se ustavi, a zdelo se je, da je bila palačinka vse hitrejša. Kmalu je bila tako daleč, da je niso mogli več videti in bili so tako utrujeni, da so se ustavili, se obrnili in odšli nazaj domov. Palačinka pa se je kotalila naprej in srečala bradatega moža. Pozdravljena, palačinka, je rekel mož, ki je bil lačen. O, pozdravljen, možiček bradaček, je rekla palačinka. Palačinka, malo postoj, da te pojem, je dejal lačni možakar. Zbežala sem pred ženičko Garačko, njenim starim možem in njunimi 7 kričečimi otroki, Olejem, Rolejem, Halvorjem, Marijo, Kristino, Katko in malim Petrom Gintom. In zbežala bom tudi pred tabo. Palačinka se je odkotalila čez hribček in možu izpred oči. Kotalila se je, dokler ni srečala sestradane kokoši. Pozdravljena, palačinka, je rekla kokoš. O, pozdravljena, kokoška zlatonoska, je dejala palačinka. Ne kotali se tako hitro, je rekla sestradana kokoš. Saj bi te z veseljem pozobala. Zbežala sem pred lačnim možičkom, bradačkom, ženičko Garačko, njenim starim možem in njunimi 7 kričečimi otroki, Olejem, Rolejem, Halvorjem, Marijo, Kristino, Katko in malim Petrom Gintom. Zbežala bom tudi pred tabo. Palačinka se je odkotalila čez hribček in kokoši izpred oči. Kotalila se je, dokler ni srečala tacajoče race. Pozdravljena, palačinka, je rekla raca. Pozdravljena, račka, srečotačka, je odvrnila palačinka. Ne kotali se tako hitro, je menila tacajoča raca.
saj bi te z veseljem posmukala. Zbežala sem pred sestradano kokoško zlatonosko, lačnim možičkom Bradačkom, ženičko Garačko, njenim starim možem in njunimi 7 kričečimi otroki, Olejem, Rolejem, Halvorjem, Marijo, Kristino, Katko in malim Petrom Gintom. Zbežala bom tudi pred tabo. Palačinka se je odkotalila čez hribček in raci izpred oči. Kotalila se je, dokler ni srečala obilnega pujsa, ki je stal na robu temnega in gostega gozda. Pozdravljena, Palačinka, je rekel pujs. Pozdravljen, pujsek debelujsek, je odvrnila Palačinka. Ne kotali se tako hitro, je menil obilni pujs. Saj jaz hodim počasi. Pojdiva skupaj kos poti in se malo pomeniva. Videti si kot kdo, ki je videl svet. Če bova šla skupaj, bova lahko pazila drug na drugega. Palačinka v resnici ni videla veliko sveta. Gozd pa se je zdel tako temen in nevaren. Odločila se je, da bo pot nadaljevala z obilnim pujsom. Hodila sta, dokler nista prišla do rečice. Reko lahko preplavam, je rekel pujs. In to ne sem na hrbtu. Drugače se boš namočila in razpadla na kose. Palačinka je zlezla pujsu na hrbet. Ko pa sta prišla do sredine reke, je pujs obrnil glavo in mljask. Samo enkrat je ugriznil in na mah pojedel Palačinko. To je konec zgodbe. In Palačinke tudi.